Pozdravljeni, Marko Kravos. Vaša poezija je polna ljubezni v vseh njenih oblikah. Začela se je z ljubeznijo do knjig. Ta vas je zaznamovala za vselej in je povezana z ljubeznijo do jezika, ki ste mu skozi pesniško in uredniško dejavnost posvetili vse življenje. Tu je še ljubezen do vaših ljudi, v slovenski skupnosti v Italiji. Namenoma ne želim uporabiti besede zamejci. Pa ljubezen do narave, ki se ji predajate v vašem oljčniku in sadovnjaku, in seveda ljubezen do ženske in otrok, ki jo beremo v vaših pesmih. Veliko srce imate, Marko Kravos, da je prostora za toliko ljubezni. Ja, tudi jaz se kdaj začudim, ampak je rekel že moj oče, da tisti, če smo majhni, smo pa bolj gosti. In tako je tudi v meni se zgošča svet, ki me obdaja in od te bližine se pravzaprav tudi ohranjam takega čilega in mladega, mi pravijo, čeprav imam zdaj še samo 20 let do svoje stotice. Na vaš položaj je poseben najmanj iz dveh razlogov. Rojeni ste v času vojne in ogroženosti jezika in odraščali ste v zelo težavnem tržaškem okolju. Kako se spomnite vašega odraščanja in zorenja v občutljivost za besedo? Pravzaprav sem se rodil v južni Italiji, kjer so bili moji konfinirani oziroma internirani. In mi se šele v zadnjem času dogaja, da se nekje zavedam oziroma mi stopa v ospredje, da sem verjetno zaznamovan tudi s tem begunstvom, s nekim v enem tujem čudnem okolju, kjer so me starši pravzaprav pobrali in potem prinesli v Trst, sicer že 45, ampak takrat sem imel 2 leti in gotovo so prvi vtisi vezani na to, bi rekel, brezdomstvo v južni Italiji. Ampak seveda, takoj po vojni Trst je mene prevzel in z otroškimi očmi sem si ga udomačeval in z njim komuniciral in pravzaprav dojemal ga z neko vedrino. Čeprav sem, pravzaprav morda je tudi bilo to en odpor, ki sem čutil pa, da moji starši to in moje neposredno družinsko okolje vendarle se počuti malo zgroženo in ogroženo. Na eni strani je bil Trst osvobojen fašizma, po drugi strani se je takrat začela še boj za Kambo Sodu alibo svobodno tržaško ozemlje ali pa kako drugače. Na vsak način zmešani časi, v katerih se samo lahko en naiven otrok znajde in se počuti doma. Kaj ti slovenska beseda je bila potem kasneje prepovedana, ne? Vaša mama pa je vztrajala, da družina, vi vsi torej, govorite slovensko tudi na ulici, kar tedaj ni bila navada in so jo poznali prav potem gospo Kravosovo, ki je govorila tudi na ulici slovensko. Ne samo, da ni bila navada, ne, torej seveda so bili ljudje okrog nas zaznamovani s tem preganjanjem besede, ker so lahko bili ozmerjani, lahko so morali piti ricinusove olje, to je bilo prepovedano, se pravi, od države, to je bil en državni terorizem fašistični in to se je seveda usedlo v ljudi, moji so pa ohranjali, kako bi rekel, en tak zdrav pogum, bi rekel, ali pa nord pogum. In zaradi tega je tudi moja mama hotela dokazati okolju, da smo vendarle živimo v enih drugih časih, da je to 45. leto prineslo tudi zmago nad fašizmom in zato je tudi nam otrokom polagala to besedo, slovensko besedo, tudi kot neko vrednoto v javnem prostoru na srce in to seveda s tem sem rasel in temu se nisem odpovedal. Po drugi strani pa si nisem želel, da bi imel to počutje, da bom živel vedno v strahu za kakšen minimum te človečnosti, ki omogoča recimo že sam poraba materinega jezika. Hotel sem pa vseeno
vse čas ohranjati neko normalnost in tudi odprtost do tistega tujega okolja, ki v neposredni soseščini ni bil nikoli tako zadrt, kakošno so bili seveda te izrežirani neki ideološko-politični prepiri med odraslimi. Je bila odločitev, da boste služili jeziku logična, ali je bilo tukaj tudi kaj omahovanja? Kdo je najbolj vplival na vašo odločitev, poleg staršev seveda, ki ste jih že omenili, da greste v Ljubljano študirati prav slovenščino? To seveda je tudi učiteljica Amalija v osnovni šoli, potem na nižji srednji šoli so bili tudi slavistični profesori in seveda potem v gimnaziji v Trstu vse to. Tam sem imel take profesore, kot je bil Alojz Rebula in Pavle Merku. Prav gotovo sem od njih vsak je opazil to mojo, bi rekel, po eni strani spoštljiv odnos do jezika, da sem tudi zelo, zelo doziral tiste izražanje tudi v recimo šolskih nalogah. Ne? Ampak po drugi strani seveda potem nekako mi tehnični predmeti niso dišali, v Ljubljani je bila pravzaprav potem tudi slavistika najbolj pri roki, če ne bi šel še tudi na kakšno agronomijo, tisto me tudi veselilo, ampak potem se rekel, če že vsi mislijo, da imam talent za besedovanje, bom pa se vpisal v slavistiko. Mislil sem, da se tudi tam kaj naučiš skladati verze ali kaj takega. Ampak tu je zdaj vprašanje, kdaj se je v vas prebudil pesnik? Vemo, da ste skupaj s prijatelji v Ljubljani izdali zbirko 14, izdali ste jo v samo založbi leta 1969, ko ste bili že na koncu študija. Torej, imeli ste že 25 ali 26 let ali nekaj takega. Kdaj se je oglasil pesnik? Pravzaprav moje začetki in objave so bile vezane na literarne vaje v Trstu. To je bil za višje srednje šole tiskan listič, glasilo in v teh literarnih vajah sem začel objavljati bodisi neke take ocene, kakšne kritiške zapise, kakšne polemične zapise, ma potem tudi, ker sem videl, koliko je slabih verzov bilo tam objavljenih, se rekel, ni hudič, se da tudi boljše in potem sem si tudi poezijo tam že nekje zastavil moje pesniško pač pisavo. Tako da potem sem prišel v Ljubljano in res tam že tako se predstavljal tudi s temi svojimi pesniškimi izdelki. Nastopali smo še tudi na okrog, prav kot neka skupina pesnikov, večinoma iz slavističnega seminarja, tudi več letnikov, tako smo se tam potem tudi na enem takih srečen, zdaj sem se spomnil, tudi večkrat, no, smo potem skupaj bili tudi s Tomažem Šalamunom, ne, pa še tudi drugi kakšni taki, ki so se potem po svoje razvijali, ampak začetki so bili tam v sredi 60-ih let v Ljubljani in to seveda so zametki, ampak tudi že dejanja neke samozavesti ustvarjali. No, prva zbirka skupna je bila le pomemben nastop v slovenskem prostoru in kmalu za njo je potem išla tudi vaša prva samostojna zbirka pesmi. Tako, tako da pravzaprav ste bili takrat že na poti zelo blizu do formiranega pesnika. Kaj se je potem dogajalo Marku Kravosu, ko se je vrnil v Trst mlad, poln navdušenja, posebne energije, ki jo je nabral v Ljubljani, toliko, da bi svet premikal, pa tudi še nenapisanih in neizrečenih stihov. Kaj ste želeli premikati ob vrnitvi v Trst in kaj vam je v resnici uspelo, če pogledate za nazaj?
Če ostaneva pri literaturi. V literaturi sem se zavedal, kako je neuveljavljeno vse tisto, kar je primorskega v okviru celotne Slovenije. Da ni cenjeno, ne, ni bilo poštevano, ni bilo v registru. Recimo, že na univerzi niso poznali in niso vedeli za Bartola. Kosovel se komaj takrat objavljal te njegove avangardne pesniške stvari. In kup takih stvari je bilo. In potem seveda, ko sem prišel v Trst, se mi je zdelo in so me umestili s pomočjo teh ljubljanskih mojih znanstev, Cirila Kosmača predvsem, da sem potem začeli obnavljati založniško dejavnost s nekim profesionalnim profilom, ki sem bil jaz sam in edini, brez tajnice in brez vsega. Ampak vedel sem, da imam veliko nalogo na novo seveda uveljaviti ali pa celo objavljati rokopisne zapuščine, na drugi strani pa omogočati, da se ta ustvarjalnost na vseh ravneh potem pri nas spet obnovi, se razpozna in potem je tudi, kako bi rekel, sposobna se predstavljati bodi si v osrednjem slovenskem prostoru, za mejo, ki je bila takrat še zelo huda, po drugi strani se pa tudi postaviti na noge in samozavestjo stopati v soseščino k Italijanom. In tukaj je ta bila zelo jasna moja nekje orientacija, da moram živeti z dvema nogama, z enim v domačiji, na drugi strani pa 4 let malo v soseščino. Govorite o založništvu Tržaškega tiska, ne, ki ste ga prevzeli, oziroma ki je takrat nastalo to založništvo, zelo pomemben projekt, brez vsakršnega dvoma in tudi uspešen projekt, lahko rečemo, uveljavljanje na eni strani v Sloveniji, na drugi strani v tem zamejskem prostoru, pa v Italiji, to ni bil mačji kašelj, kot bi vi gotovo rekli. Ja, seveda. Tudi potem seveda kakšna nastopi, kakšna zasebna ne, družina, sestavljanje, iskanje nekega, ne vem, strehe nad glavo ali kakšne take stvari, kar v Trstu ni bilo samo po sebi umevno, ni bilo kreditov, ni bilo socialne države in tako da vse skupaj je bilo precej seveda, na vse strani sem bil razsvrčkan, kako so nastajale takrat zbirke, še sam ne vem, na vsakih 6-7 let sem si privoščil, da moram vse moje razsute zapiske zbrati in oblikovati v knjigo. Na to sem seveda res poskrbel, ampak to sem v glavnem pisal bodi si na kakšno nedeljo ali kakšnih počitnicah, da sem potem seveda se zbral in tudi nabral toliko energij, da sem to spravljal k sebi. Tako da marsikaj je bilo takrat tudi še, nisem mogu izreči, tako da potem šele, ko sem po 50 letih se je malo drugače sestva zasukalo, sem postal še nenadoma 93. samohranilec, se pravi, da založba je odpustila vse zaposlene na tej področju in mislim, potem sem moral pa živeti od pisanja, prevajanja, urejanja, kakšnih stvari. In seveda 3 leta sem potem na Tržaški univerzi tudi zasedal stolico, čeprav sem bil pogodbeno obvezan. Marko, poznamo vaše zbirke, veliko se jih je nabralo, mislim, da smo že čez 30 in redko je minilo več kot kakšnih 4 ali 5 let, da ni bilo nobenega izida. Kako ste shajali s pesniško kondicijo ob vsem tem, kar ste morali postoriti doma v vašem Trstu ali še kje drugje? Ja, kakorkoli seveda so potrebne energije, je potreben mir in zdaj na zadnje vidim, da je tudi potrebno neko obdobje brezdelja, da se potem zasrbijo prsti, zasrbijo možgančki, ne, in se popraskaš in potem to napišeš. Poezije seveda so bile vedno bolj tudi resnobne, vedno bolj tudi odraz nekih stiske, nekih nihanj, nekih travm, ki jih človek kot bitje na zemlji pač doživlja. In
Moram reči, da me je potem tudi nekje spet prenovilo in sem se prerajal skoraj sistematično tudi kot pesnik, tudi na ta način, na eni strani, da sem prevajal svoje kolege iz italijanščine, tudi iz hrvaščine, še tudi celo iz španščine. Na drugi strani pa sem našel no, tako osvežilni studenec, da sem si potem ne samo slovar, ampak tudi domišljijo in čute osvežil in pomladil pisava za otroke, otroška ustvarjalnost, domišljijska literatura. Se pravi, da tam sem pisal v glavnem seveda ne v verzih, ampak v prozi, ampak to mi je vedno rabilo za to, da sem tudi postal bolj elementaren v jeziku in po drugi strani, da so tiste podobe spet se mi porajale kot kresnice, recimo v takem pravem času. Marko Kravos, Peter Kolšak je o vas napisal, da raste vaša poezija iz osrednje slovenske izkušnje 50. in 60. let in da ste obdržali substanco semen in korenin in jo preoblikovali po podobi svoje vedre, senzualno in ideološko sproščene narave, prevzeli razvezano in pogovorno formo ter jo obogatili svojo ironično in parodično formo ter komunikativno držo, zaradi česar je neprimerljiva z drugimi pisavami. Opus je res nastal v zamejstvu, a je postal eden osrednjih v povojni slovenski poeziji. Lepo povedano oziroma lepo zapisano, kako sami gledate zdaj, ko je čas obračunal na opravljeno delo? Nimam si kaj očitati. Lahko bi pa tudi pripomnil, da ni tako samo po sebi umevno, da sem umeščen v sodobni utrip, literarni utrip ali pa pesniški utrip na slovenskem. Še vedno se mi zdi, da me najprej in najhitreje označijo za zamejca in za neko tako, bi rekel, neresno figuro. Predvsem seveda zaradi tega, ker imam drugačen register, tudi čustvovanja, nisem nekje vezan na nekakšno kako biš, opredeljenost tudi glede miselnosti ali pa ne vem kakšnega filozofskega sistema. Po drugi strani seveda sem zavezan vedrini in humorju na smehu in to mi absolutno jemlje ceno in tako da ni rečeno, da sem seveda kdaj pridem skoraj ne bi rekel niti na misel za nagrade. Bi rekel, da imam skoraj več nacionalnih nagrad v italijanskem prostoru, ali pa še malo je druge, kot na slovenskem. Tako da glede tega, da sem tako kot me je Peter Kolšak označil, da sem konstitutivni člen slovenske poezije, to mi je seveda mi godi, ampak ni samo posebej umevno. V ožjih krogih, poznavalskih krogih in tistih, ki nimajo klanovske predsotke in teh recimo potem že, ampak v javnosti seveda se to jemlje kot nek, kako bi rekel, neka eksotika, kar ni prav. Živimo zdaj že v Evropi in meje so odpadle in bi morali res iz vseh pljuč dihati zrak. Marko, končaj vas pogledam na današnji čas. Še vedno ste zelo dejavni, predsedujete bralni znački, se družite tu in onstran meje. Zagotovo vas skrbi prihodnost vaših rojakov v Italiji, usoda narodnega doma in gotovo bi še lahko naštevala. Kakšen je svet okoli vas danes? Kako ga vidite v primerjavi s časom po vojni in kaj vas v resnici najbolj muči ali skrbi? Ja, da me ne bo, kadar bo še skrb še toliko bolj potrebna. To me zdaj skrbi, ampak po drugi strani, kot vidite, sem to izrekel z nasmeškom. Pravzaprav je vedno
čas po nekih tesnobah in je treba baš z zaupanjem in se, čudenjem gledati, kako si življenje najde pot, da je kakor ena živa voda, ki se nenadoma privre, prihajajo sušni časi, ampak kljub temu je treba vedno na novo iskati to skrito vodo, iz katere potem se bomo mi osvežili, se umili in se podali na novo pot. Jaz mislim, da bodi si za Slovence kot take združene, bolj ali manj in prepirljive, so časi vedno taki, da je treba čim bolj migati, zato da ostaneš na površju, da potem vidiš iz tega nemirnega in nepredvidljivega morja pravzaprav do svojega bližnjega, ki ti je bližnji tudi zaradi jezika ali pa zaradi iste zgodovine ali pa iz iste skrbi za svojo področje, ampak najbolj važno je to, da toliko migaš, da imaš pogled še tudi malo dlje, kot da ne potoneš v lastni, kako bi rekel, ničevosti, malenkostnosti. Ne? In to je to, kar me seveda ohranja tudi čilega pri tem ustvarjanju.